Zdravo, sem Jernej iz Jernej Kitchen. Današnji recept bo posvečen zelenim pridelkom, špargljem. Pripravili bomo enostaven špargljev narastek z vlečenim testom, slanino in kremnim nadevom. Narastek bo pečen v 30 minutah, zato gremo kar v akcijo. Za pripravo narastka potrebujemo naslednje sestavine. Najprej v večji skledi premešamo kislo smetano, svež rikota sir, nastrgan sir, jajca, začinimo s soljo, poprom in timijanom ter sestavine dobro premešamo in postavimo na stran do uporabe. Nato večji pekač obložimo z listi vlečenega testa, ki naj gledajo kakšnih 5 cm čez rob. Pekač obložimo tako, da dobimo 3 plasti testa, vsako plast pa dobro premažemo z raztopljenim maslom. Ponev pristavimo na srednje močan ogenj in dodamo na grobo sesekljano slanino. Pražimo 3 do 4 minute, da se slanina raztopi in zlato rjavo zapeče. Dodamo narezane šparglje in pražimo še 2 do 3 minute, da se rahlo prepražijo. Odstavimo z ognja in jih stresemo v pripravljen pekač. Prelijemo s pripravljenim sirnim nadevom in vse skupaj enakomerno razporedimo po pekaču. Vse, kar še nam ostane, je, da robove testa zavihamo navznoter, tako da dobimo naguban rob. Na to testo premažemo z raztopljenim maslom, da bomo dobili hrustljavo, zlato, rjavo zapečeno testo. Narastek postavimo v ogreto pečico in pečemo 20 do 25 minut pri 190 stopinj. Pečen narastek razrežemo na 6 kosov in ga postrežemo. To narastka je hrustljavo, nadev pa je kremast in zelo okusen. Po želji lahko slanino v narastku izpustimo in postrežemo jed vegetarijancem. Ali pa za svežino povrhu posujemo sesekljan drobnjak ali svež peteršilj. Pa dober tek in se vidimo prihodnič!